O aktivnostih Ljubljanskih univerz ob tednu dobrodelnosti absolventka pravne fakultete Tijana Grubar. Letos med 15. in 18. 12. poteka dobrodelni teden. Na njem sodeluje 7 fakultet Univerze v Ljubljani, in sicer pravna fakulteta, FDV, FRI, FE, FMF, medicinska fakulteta in ekonomija. Namen povezovanja fakultet je doseganje večjega zneska donacije ter širjenje dobrodelnosti med študenti. Kako celotna zadeva zgleda? Imamo stojnice s pecivom, ki ga študenti sami spečemo, ter stojnico s kuhanim vinom. Danes je zadnji dan, tako da ste vabljeni na naše stojnice. Denar zbran na ta način pa bo šel ustanovi za otroško nevrologijo za nakup ultrazvočnega aparata za spremljanje strukturnih sprememb v možganih, novorojenčkov in dojenčkov. Okvirna cena aparata je 95 000 evrov, upamo pa, da se z našo akcijo približamo znesku 10 000 evrov. Zbiramo tudi igrače, obleke, knjige in šolske potrebščine. Te bomo razdelili bolnišnici Medimedo, varnim hišam, Rdečem križu ter stanovanjski skupnosti Hiša. Danes pa vas vabimo na zaključno dobrodelno prireditev na Fakulteto za družbene vede ob 19. uri, na kateri nastopajo Pas Vinko Vodopivec, Impro Liga, Pošlušte in Ana Rotar. Vsem nastopajočim se iskreno zahvaljujemo, vas pa vljudno vabimo, da se prireditve udeležite.